Lepo zdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Oddaja še vedno namenjena samo smehu in zabavi, tu pa tam pa tudi kakšni bojni rani, ki jo bomo razložili v oddaji, ne? Mogoče, mogoče. Ampak imamo pa nekaj lepšega za gledati, je tako? Ja, danes imamo samo lepe punce. Same lepe? Vedno imamo same lepe. Pridite k nam. In ponovno smo nazaj v našem studiu, Svetlana je z mano in tudi naše tri gostje, nove. Wow, super je to, nekako ste mi... Samo blondinke, glej. Ja, pa res, zdaj sem komaj, tako se malo, ko vas vse kup, na kupu vidim, same blondinke. Marina, pozdravljena. Pozdravljena. Sama, povej svoj priimek, da ga čisto ne zmrcvarim. Derevjankina. Derevjankina. Ja. Kaj Svetlana je prav povedala, ker vidve sta iz, ne, iz istega predela tam. Ti si mi ja. Še povedala neki drugi priimek, ne? Ne. Ne, nisi Dereskacka ali kak nekak prav po ukrajinsko, nekak tak. Mate kak tam, kak mate so priimki? Vem, da imate v Rusiji, Ukrajini to malo početo ali kaj takega, je še to? Ne, jaz imam priimek rus, ruski priimek, ker rojena v Rusiji. Ja, ja, se vem pa to. Pa živela v Ukrajini. To vem, zanima me, če je kaka zgodba za priimki tam, ne, torej Derevjankina. Pa to je to. To je to. Drugače ja. Pa nisi da nisi, ne, slikaš, tudi arhitektka. Ja. Kako si pri teh mladih letih vse to že obvladaš? Rišem slike od otroštva. Že? Ja, ja. Jaz nikoli nisem imel posluha, zato kdaj ugotoviš, da imaš posluh za risanje? Ja, že rojena s takšnim občutkom, ja? Da moram risati. To prav čutiš, ne, v sebi, ne? Ja, ja. Ker tudi naš glavni tukaj, ne, do zelo rad slika, pa ti si se zdaj začela, kaj človek občuti pri slikanju, recimo, moraš to dati ven iz sebe? Vem, da imamo eno sliko, Beni, ne vem, če jo bo dal, ko sem videl ženska, ki z rjavimi solzami ali... Ja, ja. Mi lahko najbolj, razložiš? Najboljša slika je ona bila na razstavi, ker je imela že več razstav. V Milanu, pa v Prahi, pa na Ibici, pa dvakrat v Ljubljani. Splača pa... slikarstvo. Ja, pa še zdaj hočem narediti razstavo, zato pripravljam se in kmalo bo. Kmalo bo? Ja, to kmalo. Smo čakali, super. Na drugi strani še ena blondinka in na tretji tudi. Gremo do Ane. Zdravo, Ana Sučević. Tako je. Kako si? V redu. V redu. Lahko me kličeš Suki. Suki? To Suki. Je nadimek? Hvala to je Bogu. Moje umetniško ime. Dokler tukaj, če imaš notri S, Č, pa Š, se vedno zmoja že Sučević ali Sučević. Ja, tako da Suki bo v redu. Suki. Torej, Suki, povej mi, World Top Model. Prva spremljavka World Top Model. In z modelingom se zdaj ukvarjam že 3 leta. 3 leta? 3 leta, ja. Koliko si stara, tako ono med 18. Nama? 18. Letos. Se lahko ukvarjate, to mladi začnete, ne, v modelingu? Ja, pri 16-ih sem začela. Ne, pa je ja. To malo premlado ali ni? Kaj ne, si blati? Ni. Ker v bistvu prej, ko začneš, boljše je, ker ne boš mogel dosti časa tega delati. Pa je 16 v današnjih časih malo več, kot recimo 16 je, ja, pred 20 leti, razlika, ne? Je velika razlika, velika razlika. Vem, sem enkrat gledal, vem, da je bilo sicer grozno, ampak mislim, da je en komik je imel o neki ugrabitvi, ne, pa rekel, 15-letno punco sicer, ne, se re, ne, rekel, ampak vse so rešili, pa vse, ampak rekel, gledajte, jaz imam 15-letno hčerko, ovi jo je pustil 3, sama je bila v stanovanju, ne, moja hčerka vam povem, da je pobegnila, tam niti ni bila zvezana, pa nič, tako da, generacija res 16-letnikov dan danes je že odraslo, ne, bomo morali polnoletnost počasi znižati. Ja, lej, tako vidiš, ne, nasledajo punce, pre 18. Kak je tam, potem, ko ste take toliko mladih punc na kupu, vse se borite za iste službe, je, za nevoščljivost? Mislim, je, ampak to pol tako skrivamo bolj v sebi. Sploh že dojamete pri teh letah cilj, ja. Cilj tega tekmovanja, ker mislim, pač tako mladi ste. S tem, da bi se rad ukvarjal s modelingom, s tem se rodiš. To v bistvu ne pridobiš potem, to se vsem se rodiš. Tako moraš tudi ja. Imeti gene za to, ne? Ker jaz recimo se ne morem ne z modelingom ukvarjati, tako se 90% prebivalstva ne more. Star ne? Si, veš? Hm? Star si. Ne, previsok sem, ja. Vedno sem rekli, imam pred centimetr. Šina, še ne, problem, ja. Ja. In pa gremo še Lano, pozdravimo, da se mu potem vsi lahko v pogovor. Lana Briški, ja. Ti mi boš tudi malo razložila, ti si v tem novem poklicu sedanjosti, vlogerka, influencerka. Povej mi, je težko kontent sestavljati, ko je toliko kontenta že povsod? Ne, v bistvu znam inspiracijo tega, kar jaz spremljam, sicer bolj tuje, youtuberje in nekako se mi enak zdi, da si rojen s tem, da imaš ali si kreativen ali pa nisi po naravi. Jaz kjere osebno, youtubere gledaš, to me zanima. A v tujih, večinoma vsi bo poznali Jona Olson,
to je, mislim, to so mogoče moja generacija. Ženske bodo poznali, ja, je ona Olsen, ker zihar. Ne. Moja generacija. Ja, je v bistvu travel vloga. Kako so to generacije? To bo te zdaj morali hitro, da zveš, samo koliko vem, je mlajša od tebe. Veš, glih ono, da, ne moreš reči generacija, ampak nekje pet let sta, mislim, da. Ne, jaz pa res ne sledim, ne, zato pa več ne poznam. Ja, on je v bistvu travel vloger, tako da v bistvu potovanja snima. Večinoma to spremljam, to me najbolj zanimivo je od vsebine. Potovanja torej pa. Ja. Maš seda, da imaš plačana potovanja ali še nismo tako daleč v Sloveniji? V Sloveniji manj, se dogaja vedno več, dohitijamo v bistvu tujino, ampak zaenkrat je manj tega, definitivno ja. No, ker recimo ne, beremo, pa poslušamo, pa Kardashianove objavi na Instagramu 40.000 evrov za eno objavo, ne. In pol si mislijo, wow, ne, YouTuber bom, ne, ampak to je težko delo, ne, ker jaz tudi rad gledam YouTube, televizijo, sem počasi preklopil ono na tisto in povej mi, vsak YouTuber je v bistvu voditelj, ne. Kdaj mislim, da je neka nora cifra, da ne vem, 80% res šolarjev, če jih vprašaš, kaj si želiš biti v poklicu, mislim, da zdaj reče YouTuber, kar je me nora, ker večina nas, ki se ukvarjamo z YouTubom, nam to ni bilo v mislih, kot bom delal, bo to moja služba, je bil kukaj nek hobi, izražanje sebe. Ampak ja, zanimivo je, kaj gre, no. Super, torej, kar različni poklici, ne, manekenka, vlogerka, vse stranska. Zakaj se ti definiraš? Se definiraš kot slikarka, kot arhitektka? Vemo, da je to kot manekenka. Ja, vem. Ja. Playboyo si bila recimo tudi. Ja, si bila do konca? Ne, mislim, da nisi bila na nas. Nisem čist... bila na naslovnici, ampak bila notri, pa bila trikrat. Trikrat? Ja. Pikola. In mislim, da kmalo bom še enkrat tam nekje notri. To se tudi moraš, ne, verjetno biti ponosen na sebe, da greš, pa se lahko poslikaš, ker ne, jaz bi se že poslikal, samo ne je bilo lepo zagledati, ne. Tak da, kak se človek to odloči, ste povabijo, si sama vedela, da bi rada to šla? Že s tem ukvarjam nekaj 10-12 let, kot manekenka, pa že v Ukrajini delala. Pa ko prišla v Slovenijo, tudi pomalo pa začela za trgovine, za stoke pa in tako naprej. In spoznam veliko ljudi, veliko fotografov, kateri sami že napišejo, pa povabijo mene na kakšne slikanje. Kak so naši fotografi? So tako ono, so v redu, so profesionalni ali imamo kake take tudi, ko se raje fotograf sleče pa začne slikati? Za Playboy imamo res dobro, profesionalni fotografe. To je tega mati žnosto, mati še kajega drugega ali samo Browničarje? Ne, za Playboy pa snemajo dva fotografa. Dva, dobro. Ja. Jaz poznam Browničarja in vem, da tisto, kaj je posliko, je bilo zelo dobro. Tebe je tudi on, ne? Ja, seveda. Tebe je Browničar? Jaz bila na naslovnici, ampak digital kamera in to slikal Ivan Bliznicov. Aha. Kateri iz Rusije je in zelo vrhunski fotograf. Dobro, pa vi dva veste, jaz nisem tako notri ja, tukaj. Ja, v Ljubljani je on kar najboljši. Ana, kaj ti meniš o tem? Tebe bodo gotovo tudi kdaj povabili, ko si v tem fohu. Boš za to? Mislim, v Playboy sem imela tudi jaz željo iti, ampak sem bila takrat 17, ne? Ja, no, zdaj nisi več, ne? Zdaj nisem več. Še, Aleš, gledaš, da? Ampak moram razmisliti. Ja, kak je to recimo? Mora biti človek kar pošteno, ne? Samozavestno, da ja, se... Ja, moraš si upati. Ampak moraš tudi potem sprejeti posledice. Sicer ne vem, kakšne so. Kakšne posledice? Sicer jaz pa ni dobila niti enega komentarja na omrežju. Negativnega. Stari ljudi, vsi so kupili časopise. In res stranke so bili zelo zadovoljni. Nič nisem dobila slabih odzivov. Pa tudi te lahko zmeniš, ne, kaj bi lahko prekazoval, kaj ne. Pa se načeloma v Sloveniji moram reči, smo kar že dosegli tisti plato, ne, da tudi Playboy ni več tisto, kaj je bil včasih Playboy. Dobro, Playboy je vedno bil institucija, ampak zdaj vseeno se res gre, da fotko pogledaš, vidiš, da je bila slikana iz 8 različnih kotov, vse se ve točno, zakaj je ena senca tam. Podobno verjetno ti, Lana, tudi v svojem delu, ko gledaš svoj video, ne, kaj zve, mi vidimo vlogerko, ki nekaj razlaga, ti pa si toti scenarij v sebi sestavljala, ne, pred tem, koliko časa porabiš, da narediš recimo 15 minut dobrega videa? Očito odvisno ti je, kakšna je vsebina, ampak vsaj dan definitivno. Torej vsaj, da razmisliš, da ta kreativen del daš svojem, potem priprava, opreme, samo snemanje, potem seveda urejanje, ta del in pa potem tlej se ne konča, po objavi je še konstantno komuniciranje z torej gledalci, tudi v bistvu je moje delo čez cel dan. Sploh pa vikend in dopustno, najbolj delovno. To sigurno, ja. To mislim, da dan danes že vsi tak delamo, ne. Je, si lahko daj spočijemo, tebi vem, da telefon celi čas zvoni, ja. Ana, tebi najbrž tudi, Marina, mamo. Spod delam. Skos, ne. Skos.
Super, kaj je? Zdaj smo se malo pogovorili, zdaj pa se gremo na kakav bolj. Na igre. Na prva bolj? Igra nikoli nisem, jaz vam povem, če ga nikdar nisem naredila, vi pa odgovarjate sem ali nisem. Poznamo? Vlogerji, manekeni, to poznamo, Ellen, pa tak dalje. Gremo na prvo, nikoli nisem nosila zaščitne maske v javnosti. To smo šli tako aktualno. Ja. Smo kdaj bili tak prestrašeni, da smo si dali zaščitno masko, ko smo šli po cesti? Nikoli. Nikoli še ne. Drugo vprašanje, ki je mogoče bolj aktualno, jo bomo nosili. Definitivno. Ti jo boš ali po si jo moje, že? Se mi zdi, da gre k temu, da to postaja ena norma profilaktike, da ne zboliš. Ne vem, kaj jaz vem. Vem, da v službah že sprejet pogoj, ne, da če si bolan, moraš priti v maske. Ne, moraš priti doma, ostane, ne pa le, že kakaj pravilo je to za službo. Ja, s tem se strinjam. Ne, da? Mislim, zakaj bi šel v službo bolan za en mesec in potem obvezno delati. Cine nima dopusta, nima polovanja. Ne, strinjam se, da se piše, mislim, da se piše dopusti, ko si bolan, ker lahko potem v bistvu sam sebe še bolj... Imunski sistem se ti lahko še bolj poruši in pol en mesec te ne bo. Nekako ne razumejo tega delodajalci, ne, da ne. Če enega doma pusti, bo pol tri vseeno obdržal v službi, zdrave. Ne, če pa oni prišli delati, pa do čez en ten štirje bolani. Ne. Kako smo zdaj s tem koronavirusom, pa vsem smo nas seznanjeni z njim? Glede, točno tega sem slišala, da maska sploh ne pomaga. Seveda ne, mislim, če ga trofiš, ga trofiš. Tako je. Tudi preventivno, da ne delajo pa maske tudi zdaj že ful modne, da niso tiste grozne modre, ampak da so že prav ukrašene, kristalčke, tako da... To me ne vidiš, gledaj. Ko je bila ebola, sem samo čakal, kdaj bo kdo pomislil, to je dobro ime za otroka mogoče. Moja hčerka bo ebola. Pa zdaj bo tudi kakaj korona še prišla. Ne? To ti perje dobro reklamo zdaj dobo. Pa mislite, da je tak strašno, ko govorijo Marina? Ne. Ne, ne? Ne, ni tako. Daj, koliko, ja, svetla nas se bo. Dokle nas ne tiče, gledaj. Če 2% smrtnost, tako pri gripi, da za primerjavo. Gripa je lani vzela 600 tisoč življenj. Yeah. Koronavirus jih je do zdaj 2000, ne? Tako da nemo čiste panike naredili. Je pa res, da je zdravim še gripa. Ne? In... Mislim, da je to podobno kot zebulo. Ja, pač vsako leto mora prijeti nek nov strah, ki bo pač državljane strašil, da bojo... Malo, ampak včasih tega ni bilo. Ne? Včasih ni bilo tega 4 leta, enkrat na 5 let je prišlo, zdaj pa res vsako leto. Ja. Če smo na Grmadini, 7 milijard nas je na svetu, 8, 9, koliko nas je že, ne vem, da smo non-stop skupaj. Pa z družbenimi mediji tudi vedno večji ta strah, ker se vedno več govori o tem in vedno napihujemo stvari in pol hitrej, kad se pač širijo informacije, ne večji ta strah. Čist možno, pred 20 leti je bila tudi zihar kak korona, samo je nisi videl vsak dan na telefonu, ne, pa vseh cajetni, pa tak, zdaj smo res malo pretiravali. Je pa res, da se dosti manj o politiki pol pogovarjamo, kakaj taka epidemija, ne, hitro jo napihnejo, ne, dobra. Emo naprej. Nikdaj še nisem zaljubila v precej starejšo osebo. Sem. Ali precej mlajšo? Dobro, vidve, ne, ne, ker to bi že bila potem kaj pedofilija. Kaj pa še mlajšo, glej? Ana, ti si takoj, je bila grozna priznam, zgodba. Priznam. Ne, mislim, 20 let starejši, ampak ne. Ti si 18, torej, ki smo tu 20 let starejši? 38, veš. Tako je. Je to sprejemljivo v današnjih časih ali ni? Če klikne, klikne, če mene vprašaš. Moj bivši je... Ni taka razlika, ampak je 9 let bil starejši, pa se mi zdi, da je glede tega sva si bila totalno kompatibilna. So pač druge stvari manjkale, ampak glede starosti se mi zdi, da smo ženske mogoče včasih malo prej. Sigurno. Malo naprej, no. In se mi zdi, da vsaj malo razlike, ne vem, mene 4 do 8 je meni idealno. Ja, se mislim, da bi moralo biti 4 leta, da je idealna razlika med partnerjema, ker mi pač rajemo nekaj cajta, da prijemo v pameti, ne, ženske ste... zaščitniške, materinske, že od samega začetka imate, ne, to v sebi, moram nekaj, ne, mi pa pač ne. Moje zelo odvisno, kako star človek, pa tako. Kar mislim, da ženske starejše bi radi imeli mlajše moške, ne. Pač, Marina? Ja, imala moža. Ja, to sem bral, ja, pa zdaj sem tu Svetlana, ne vem, kako te lahko vprašam, to je šlo, potem ni se razvilo. Ker sem tako lepo pred intervjujem sem bral, največ mi pomeni, ne bi si mogla predstaviti življenja brez moža, pol vam je svetla, kako je Boga, ne, mislim, je hudo to, ne, ker jaz mene vedno prizadelo. Ja, bilo hudo, ampak šla skozi čez to, pa zdaj srečno. In ja, moj mož bil starejši na 15 let od mene. Aha, no, torej vemo, da ne deluje, ne? Tako. Ni izgledal na svoje leta. Mislim, da v Sloveniji to normalno. Ko moški in ženski ne izgledajo svoje leta. Pa kaj je bolj sprejemljivo, da imaš starejšega ali da imaš ženska mlajšega, recimo 10 let?
Ne, jaz mislim, da vse spremljivo. Tako ti rekel, pač odvisno do sebe. Spet ne, to zdaj mladi punci vajda, oni bojo pogledali starejše moške. Če bi vprašali eno starejšo žensko pri 40-ih, ne, zihar bi pogledala na mlajšega, ne. Ja. Vsi gledamo tak, ne, kak nihče ne, ne seksa na vzdolj, vsi seksamo na vzgor ali pa povpreko, ne. Ja, čaki malo. Tako da, če hočeš na vzgor, moraš imeti ali samozavest, ali dnar, ali tak, ne. Zdaj pa gremo našteva stvari, ki jih imamo. Gremo novo vprašanje. Nikdar nisem verjela v nobeno teorijo zarote. A, gledaj, evo, evo, koronavirus. Kaj je koronavirus? Teorija zarote ali je res tak? Pa ste, ste kdaj? Mislim, jaz, ja, jaz sem verjela. Zemlja je okrogla ali ploščata? Vsi vemo, da je ploščata. Hvala Bogu, ne? Če je zemlja ploščata, moj treba tudi. Marina, si kdaj kako teorijo zarote verjela? Ti si od tam iz onega ruskega konca, tam ne smete imeti kaj dosti teorij zarote, ne, pod Putinom. Ne. Ampak Svetla, recimo, ima rada Putina, ne, ono, kak ti misliš, je pravi det, bi raj ima, imaš raje Trumpa ali imaš raje Putina? Ne, Putina seveda. Ja, jaz to, ne vem, kdo bi raje. Si razgovore, če bo rekli, da ja. Leče, ne, jutri te ne bo. Človek je vse det, ne, naredi to, kaj reče, ampak pustimo, zdaj diktatorje. Vprašanje je bilo seveda, Za teorijo zarote. Ne, nisem velika na teorijah. Lana, ti si vlogerka, zihar si si kdaj kaj misla, to moram povedati. Ne, to enkrat klikneš na en video na YouTube, gledaj teorij zarote, to te noter potegne, ampak, ampak nisem nekako pol, čim končam z vedenjem, sem nazaj na, ne, ne, ne. Si na svojem. Na realnost. Tudi ne razpihuješ, kake... Ne. Ti, Ana? Jaz verjamem. Večina stvari. V kaj, recimo, imaš kako tako teorijo, ko je splošno sprejeta, ti pa misliš, da mogoče vseeno ni? Ne, da šli v cepljenje, ker tudi tem rukno, ampak cepiti se moramo. Dobro, gremo dalje. No, mislim, to glede bolezni so naredili v laboratorijih in potem spuščene. Ja, gotovo so jih nekaj naredili, to je sigurno. To ne? Sigurno. Ta... Sicer, ampak res je, da na internetu krožijo različne posnetki in zelo zanimive teorije ne, za pogledati. Povej Sicer mi, ne verjameš potem, ampak za pogledati, ja. Kaj jaz pogledala na lih na zadnje eno celo teorijo, se pokazali, kaj piše v Bibliji, v ta pravi, katera se je bila zaprta že tok časa in kao, da se kupol se zrušil, nekako se zatopila zemlja in tu. In je zanimivo, kaj? Je pa dobro. Ne to, da verjamem, ampak je zanimivo. To je domišljska zgodba, lepo Biblija, sedmi problema, to jo, ne rajiš razšlerevati preveč. Ne? Kaj? Ne, ne. Kaj zdaj? Še kdo kaj? Takega? To mi je všeč, da imamo. Ne? Jaz tudi nismo nikoli teorij zarot. Jaz sem gledal Mela Gibsona v onem filmu, ampak... Če gremo v moje teorijo zarote, hitro politiko zrušimo, gremo dalje. Enega še. Nikdaj me nište zasledoval. A, to je prav za to omizje. Smo imeli kdaj stokerje, tisti... Lana, mislim, da sem bral eno tvoje, da si imela že... Da ti imaš sicer z svojimi, ne, dobre odnose, da se te zelo hvalijo, ampak da si tudi dobiš kake take, ko ni fajn. A, sporočile. Ja, sporočila pa to. Ja, ja, tudi živim blizu osnovne šole, tako da je veliko mlajših šolark. Včasih opažam, da, ja, ali pa kakšne, ne vem, čudni zvonci so včasih, ampak pride, mislim, medijo sprejman kot del svojega dela, tako da ja, meni mod. Ta je Slovenija dokaj varna, ne, nimamo, da bi te kdaj bilo strah domu iti, pa si misliti, nekdo me čaka v grmu, ker me vidu na YouTubeu, pa se zalubu. Tako je, ne, ni tako daleč ne gre. Ana, pri tebi kot manekenka, visoka, postavna, vse je kaj? To vi mislite, da te kdo nas zasleduje tako v tistem momentu, recimo en večer? Pa rečem, stokanje, da ti pošilja sporočila, ki jih nočeš, da te mogoče počaka ne, kdaj, to kje. Ne, to glede sporočil, ne. Ampak recimo, ne vem, da bi hodila kdaj sama zvečer. Enkrat se mi je zgodilo. Res, ne upamo hoditi. Po Sloveniji ni tako varno, ti hodiš, si upaš biš. Jo, jaz sem v Kijevu 2 milijona, pa grem zvečer kam češ. Jaz smo v Sloveniji, to je tudi 2 milijona, si upaš v Sloveniji. Ni šans. Marina, kak se ti zdi, ki je bolj varno? Seveda v Sloveniji. Je bolj varno v Sloveniji, vse ostane čuje. Tako malo ljudi, valja. Ja, to je res, ja, če imaš 2 milijona, je lažje paziti, ko pa Rusije še Nemci niso mogli prevoziti v enem letu, kamoli, da bi jo lahko pazil na vse tam, ko so. Zdaj pa moje so ženske zdaj tako na športanje zdaj, da moški res ustrašajo. Yeah. Ni je bil kdo kdaj na tečaju samo obrambe? Ne še. Jaz pa ja. Si bila? Ker to me je vedno zanimalo. Kaj te naučijo 50-kilsko žensko, da boš mene 85-kilskega lahko? Se da, ja. Se da. No, jaz vem, če bi se s kickboksersko spustil v rin, da me ubije, ne? Natrenirano, ker to smo že gledali, te dvoboje, ampak jaz si še vedno, ti, ne vem, po moje lahko hojiš eno leto k ninjam, pa. Ti bi tako zdiveš. Ne, kaj bi bilo lažje, pretepst enega 20-letnika ali 22-letnikov, ne?
To te lahko cel dan tepeš. Tako malo, kaj boš. Samo na tlate, spreme, fertik. Ampak se da. Kaj so najboljši proti, kakšna je najboljša samoobramba? Solsilet. Ja. Je to? To. Kaj pa dobra, stari udarec v jajca pa to? Ja, to tudi. Mm-hmm. Sam moraš zadeti, ne. Pa smo že kdaj se morali braniti pred kom? Ne, hvala Bogu, ne. Marina, ne? To mi je všeč, viš, to Slovenija, ker moji dve hčerki tu raste, da hočem, da je varna država. Mislim, vse Slovenija je tako, vse je mirno in pol se kar enkrat zgodi neko štihanje ali pa nekaj. Ja, ampak to je vse družinsko načeloma, ne, mm-hmm. Tisto pač strast, ne moreš kaj čustva. To mi je vedno, ne, ker ljubezen je zelo nevarna, ne, ker ljudje ubijajo ljudi, ki jih imajo radi, ne. Nihče ne ubije človeka, ki mu je všeč, ne. Mislim, da je zihar punce mora znati. Če pa imaš rad, pa je lahko, ne. Punce mora znati dati odpor v klubah, tako da ne pa v misli. Tvoje hčerke bojo morali znati. Enkrat mora mi dva iti v ring, res da prava. Da vidimo, kaj lahko 50-kilska ženska naredi. Je, ma bohi boš, daj mi škoda te. Na tleh boš, ne boš se mogla. Ja. Kaj si mi misli, da bi šlo to skupaj? Ja, bi šlo, bi šlo. Mater, smo prišli v dvoboje fizično. Jo. Idva se nema zdaj nikoli tepla. Zdaj pa počasi iti v reklame. Je že toliko cajt, ali kaj? Mm-hmm. Dajmo malo pogledati reklame. Mater, to ti hodi za ružo, da me strašo kamera, umiri se. Pozdravljeni ponovno v našem studiu, kjer smo ravno kar imeli zanimivo debato, kdo bi zmagal v pretepu, Svetlana ali jaz. Omizi je odločilo, da Svetlana, enoglasno, tako da. Dobro. Le, mislim, da moramo malo, držijo skupaj, veš, tak, moramo da, malo pazi, razbiti pazi. Se skupaj z vici, se mi zdi, ne, da malo ja. Se nemo gremo tepri. Zdaj na vice, tako da povejte svoje pripravljene jaz, vice. Ne, da se ne bomo tukaj. No, dejti. Ajde, gremo tiste garimoški k brivcu, včasih so jih še imeli, ne, si prisil, se vsedil, ti je dal gor, te je namazal, te je obril. Dobro, kada pa mu gre, nekaj mu slavo, pa on je rekel, gospod, da bi vas res gladko obril, vzemite to železno kroglo, dajte jo v usta, ne, pa vam bo fajn izbočilo usta, pa vas bom jaz obril. On ga začne lepo, res najčistejši britje, kar ga je kdajkoli doživel, potem pa on je vse, on sredi ga, doktor, kaj pa če slučajno, ne, ne, pogoltem to kuglo, ne, ker tako velika tudi ni, ne, neko ne skrbite, ne, se je že zgodilo, bote jo prinesli naslednji dan nazaj, tako vsi drugi. Joj. Ja, mogoče ni za ženske, ampak vredo. Bi dala tako krog? Dobro, gremo. Ana, jaz povem vedno takega, da imate vi potem višji standard vicov lahko. Ja, takega pak, si nam ti pripravila. Pa moj ni toliko smešen, je pa tako bolj realen. No, se to rabim, ajde, torej pan, ne vic. Torej, zakaj ženske živijo dlje kot moški? Zakaj? Zgolj iz radovednosti. Zgolj iz radovednosti? Sem, zar to ta radovednost potešite že med življenjem, ne? Z vsemi vprašanji. Mislim, jaz osebno, ne vem, če bi jo. Misliš? Ne. Jaz sem dokaj radovedna. Super. Lana, kaj si nam ti pripravila? Jo, jaz resim sem velika na vicih, ampak to recimo... To vsak najprej na začetku reče, tako da yeah. Marina ti ne reče na začetku, jaz ne znam vicov. Bom se odločila med blondinka in pa po enim random, pa bom tega povedala. Naprimer, starejše... Vedno lahko oba. Starejše tetke so vedno do mene prihajale na porokah in me dražilo do vprašanji, no Lana, boš ti naslednja? In sem hiter uredila situacijo, enkrat, ko sem začela isto vprašanje postavljati na pogrebi. A ste slišali že? Okay. Okay. Ja. No, pogrebi, dajte vzeti stopek iz krste pa ga vreči nožico, da vidimo, kdo bo naslednji, ne? Ja, čakaj malo, luškam, dobro si. Kaj pa bi oni drugi blondinka? Ti so vedno dobri. Tega sem vam že slišala. Na foro, zakaj blondinka ne more sešteti 10 plus 5 na kalkulatorju? Ker ne najde gumba z cifro 10. Sramni. Same blondinke, tako da lahko, ne, o blondinkah. Če bi imeli kakor javo lasko, pa bi ona kaj hotela reči, čakaj malo, to pa ne, Svetlana ja. Šla v ring. Ti sami sebe se lahko, tako drug točno pa, to. Ja. Druge ja. Pa pustimo na miro. Marina, blondinka, imaš blondinka, jaz tudi druge? Ni tako dobra za vice slovenske. Morala si reči. Ja, morala najti nekaj, pa na internetu našla en vic, pa res ne vem, če smešen ali ne, ampak bom povedla. Presodli. Ena punca pride na zavod za poslovanje, pa njo vpraša punca, odkjet pa si prišli? Ona reče z Rusije. Ona vpraša, a kdo vi po poklicu? Ona rekla, Ukrajinka.
Nek... Res ne razumem to slovensko šalo, ampak... To je verjetno kaj proti Ukrajinkam bilo mišljeno, ne? Ker... Ne vem. Je bilo včasih tak, ne? Zdaj, ne vem, verjetno je to zato, ker imate same lepe ženske doli, ne? Ampak kaka Ukrajinka sem prišla, je bila takoj lepa in takoj je našla si bogatega moža, ne? Vsaj je koliko jaz vem, ne? Od Irine naprej pa tak, ne? V Sloveniji? Ja, prijete... Slovenija obstaja bogati moži. No, se to je tudi res, ja. Dobro se me, za poslovnežem, tak bom rekel. Pa BMW, no, tak da, nekaj, že te malo popaliti. Veš, to je samo govori o tem, da ima kredit, ne? Mm-hmm. Zdaj pa ženski bolj pametni, mi pazimo. Pa kak je, ko se odločaš za to selitev, kak si se ti odločila, iz kakšnega cilja si šla v Slovenijo? Si si jo preraziskala ali je bilo kaj? Ne, bivši mož prišel v Ukrajino, aha, pa mi je dva spoznala tam, pa tako prišla v Slovenijo. Tak si nas iz Ljubljane nazaj v Maribor šel, potem na koncu ta ljubezen te lepo zezne, ne? Joj. Pa ti, aha, in si se navadila Slovenije, nisi šla nazaj, ne, torej ti ne. Je všeč država naša. Ja. Super, že dobila državljanstvo, zato čisto sem Slovenka. A, prosim, lepo. Ja, se, športniki pa take, ne, to tem damo takoj, pa takim zanim, ne, uspešnim slikarkam, recimo arhitektkam. Tako da, dajmo še komu drugemu, mogoče, ne, ali ne bi, ki smo z migranti. Mogoče. Ne, ti si migrantka, sem ti si proti migrantom, nisi. Zakaj sem proti migrantom? Ne, se ni, nihče ni. Gremo dalje, Lana, povej mi ti, ki je bilo vprašanje, vic, ne? Je, ja. Vice je bilo, vse smo že, ja. Lana ga je že povedla. Demo, gremo na naslednjo igro za Drega. Uh-huh. Tako da dobivate vprašanja, pa morate izbrati ali. Dobro, če bi morali izbrati. Bi raje živeli revno, revna oseba z človekom, katerega imate radi, ali pa bi sami, pa bi bili bogati? Torej, kaj bi, če bi morala življenje, izbira, zaljubljena, srečno s partnerjem, ampak revna celo življenje, ali pa sama, brez partnerja, puni hamer? Sama, brez partnerja. Jasn, vem. Lana? Pismo, ne vem. Ne veš, ne? Ni se tako lahko tudi ne odločiti, ne? Joj, ne. Najprej sem odgovorila, da jaz bi želela raje sama. Raje sama, ne? Ker bi imela takšnega fanta. Pa... Veš, nekaj smo tak ločeni, ja. Tak bi že, mi bi že dobro, vemo, to ta ljubezen smo probali in nekaj ni najboljše, ne? Dnar pa vseeno lahko kupi nadomestek ljubezni, ne? Ja, tako. Torej, ne, sama, bogata, ne vem, bogata, sama, bogata. Ti tako, tak, ne, si mi že povedal. Bom zaprutil te izbrala, ja, recimo, revna pa z sorodno dušo, recimo. Ne, pa to hitro greš na razen. Ja. Zberem bogato pa življenje. Pa nisi ti mene vedno ljubezni prepričevala, kak je dobra, ker jaz sem bil kao proti ljubezni. Se, nisem proti ljubezni, jaz ja, hočem dobiti po komplektu. Kaj, lahko in to dobiš. Eni ne grejo na razen, včasih so znali skupaj ostati, ne? Ja, včasih. Kaj je ključ, da ostaneš skupaj? Je kdo v dolgotrajni zvezi ali smo vsi samski? Ti si... Trenutno samska. Si, samska. Nobeno ne raduješ. Sem samska. Nisem poročena. Jesus, ne moramo odkriti torej skrivnosti dolgoročne zveze, ne? Za, ker noben še ni bil v uspešni dolgoročni zvezi. Jaz pa poročena. Tine. Ja, pa je bila uspešna? Je čisto redu. Si poročena? Ja, veš ne. A ja, no pol pa tako da. Kaj bi rekla? Ma kaj, vsak mora ukvarjati sam s sabo. To je to. Pa je pomembna poroka ja, še danes? Ne, tako bo ne. Ko greš pred oltar, se moraš zavedati, da zdaj poročaš takšno osebo, kot je. Spremenil ti ne boš nikoli. Mm. To se mora ljudje navaditi. In jo ne boš mogel spremeniti. Ja, ampak nažalost smo vsi spremenjamo se tekom časa. Ja, sem ja, ti mi ne boš mogel druge osebe spremeniti. Ja. Torej, takšno, kot boš ti vzel pred oltar, takšno sam boš mogel gledati. Ljudje se ne spreminjajo, samo postajajo več tistega, kar so. Ja. Ne, drugačne pa so spreminjajo, vse spreminjajo. Mislim, da velja tisto, ne, moški, ko se poroči, se poroči z žensko, upal, da se ne bo spremenila, ne, ženska pa se poroči z moškim, pa upa, da se bo spremenila, ne. Je še tak dan danes, ali smo moški vseeno malo bolj produhovljeni? Ne, res je. Nikak, da se to ta ljubezen, nekak, da ta bitka med spoloma končno enkrat rešimo. Jo bomo rešili, kdaj? Res je, da ločitev zdaj ogromno, ne, na tri poroke. Jaz mislim, da je treba narediti, veš kaj, v saloni imamo zdaj zaličenje na poroke in iste salone moramo zgraditi za ločitve. Isti praznik, praznik, dal... vse isto. Ne, to je dober biznes. Ali pa takoj že prvi dan, da gre sta na terapije, naprimer. Ja, ali pa kot pogodba, da traja zakon, ne vem, 10 let. Glej, zakoni propadajo. Ločitev je zavedno. Ja. Še nobenega nisem čul, da bi okoli hodil celi živčni juj, moja ločitev je tak slaba, res mislim. Nikak ne gre, ne morava se nič zmeniti. Ločitev je vredo. Samo ne se ločevati, ostanite skupaj. Dejmo na naslednjega. Gremo se bi morali izbrati, bi raje bili močno predebeli ali pa premočno suhi. Aha. Če bi si morala zbrati,
kaka boš naslednjih 30 let. Ali boš imela 20 kil premalo, pa celo življenje izgledala anoreksična, ali boš imela 20 kil preveč. Je še vse premalo. Raje premalo, ja. Je še toliko, v nas to, to ta družba, vides ja. Telesa ja. In tega. Ja. Je bila anoreksična. Ti je bila anoreksična? Kaj te vem, jaz sem načeloma vedno mi je bilo všeč oboje, ne? Ampak to je spet od sebe odvisno se mi zdi, ker greš po cesti, pa viš eno suho, joj, kak si ti suha, pa viš eno suho, ti pa si tudi isto suha, ampak si dobra, ne? Ena je recimo ima 20 kil, pre tako moški, ne? Pre moških je isto. Je pomembno. Kaj bi raje imele? Bi raje imele to, to je boljše vprašanje. 20 kil suhše, 20 kil presuhega ali 20 kil predebelega? Kakšni tipi moškega? Če samo 20 kil, pa mogoče preveč. Če pa govorimo več kot 20 kil, pa raj premalo. Dobro, 20 kil, ja. Ne, 20 kil za moškega, to pomeni, če mora 80 kil imeti, jih ima 100. Ja, jaz več. Jaz tudi več. Mhm. Jaz tudi. Ja. Mislim, da to ni tako pomembno, glavnem, da bi bil srečen. Kar pomembno. To so generični odgovori, ki jih ne sprejmemo v tej oddaji. Debelega ali suhega. Za sreče, da to ni pomembno, ampak ko voda pride lepe suhi, je ne, postaja pomembno, ne? Te naenkrat vidim, kaj gledaš. Jaz se tu drugače pogovarjam, vedno tak, ne? Odlično, še imam kako vprašanje? Ja. Če bi morali izbrati, bi raje izgledali 20 let starejša od vratu navzgor ali pa od vratu navzdol? Aha, kje nas bolj muči? Od tu gor ali od tu dol? Kje bi radi bili? Kje je boljše, da si lep? Ne stariš, da tam ne stariš. Jaz recimo, se mi zdi, da je boljše, bi raje imel obraz, če bi že moral zbirati. Jaz tudi. Ne? Ker tisto vseeno ljudje vidijo prvo, ne? Ker res telo lahko sama treniraš, vse je toliko pohno video od te, ne? Pa ko se že enkrat res... tisti, ko se moraš sleči pred njim, se je tako že odločil, da ne? Pa obraz bolj hitreje stane starejši, kot vse ostalo, ko tako gledaš kakšne slike pa to. Dobro, kdaj začnete vi gledati ženske? To, Jesus Christ, koliko 25-letne ženske se menite že v staranju. Kdaj vas začne to skrbeti? Za žensko se mi zdi neka prelomnica 30. leto, ne? Za moškega pa 40. Ono ja, odvisno od genetike, od genetike kako vidi, veš. Ste imeli mogoče pred 20-ih, ti ne, ker si še nisi tam. Kak je tako prelom, zdaj pa nisem več otrok ali kaj takega? Jaz ne, ampak zdaj meni da botoks že preventivno in se meni da pri 22-23 letih je idealno začeti. Ne da spodbujam. Ja, ne, pa če si, ampak ti tu, si blogerka, povej. Ne, spodbujam, sploh ne spodbujam, ampak meni da, tako govorijo, ne, mislim tudi, da je preventivno, da ne, ko vidiš znake staranja, ampak da kao preventivno. Dobro, ampak znake staranja, se tako, ko se rodiš, se postarati začneš, ne, kdaj se začne opaziti, misliš, da pri moškemu, da se stara, pa pri ženski? Ko dobiš sive lase pre moškem, ko dobi prve gubice pre ženske. Ja, na mene, glej, ko dobiš sive lase. Ja, jaz poznam eno punco, res je, ne, in da je vedno rekla za preventivo moje mami, ne, joj, jaz pa tako mlada ne bom dala krem zvečer na obraz, pa tako, jaz to ne rabim. In sem na zadnjo jo srečala in zdaj pa v paniki, ker dobila res oranko gubice, pač ginecke, ne. No, ampak je prepozno. Ne? Vidim, da smo se malo spremenili glede kozmetike, pa to, ne, da jo malo bolj sprejemamo, ne. Ali je to vseeno, tako smo rekli, družbena omrežja, vsi so lepi, moramo biti lepi, zato so vsak cilj, ki je, opravičuje sredstva, ali kaj? Mislim, za staranje ni nič narobe. Ne. Nič. Gotovo ne, edino zdravilo, ki smo si ga zmislili za dolgo življenje, nobenega drugega nijamo, tako da. Tako da, če ješ, mislim, ne bom zdaj, da ješ zdrav, ok, no, če se vsaj približno gibaš, si v nekem tem aktivnem življenju, se boš staral počasneje, pa tudi lepše. No. Ja, samo če si grd od začetka, že tako ja, se eno, kako se staraš. Ja, pa ni me grd. Noben človek ni grd. Nimaš ali. Misliš, da ni? Ne, noben človek ni grd. Ker so ljudje na svetu, ko jih nihče niti na usta ne poljubi, veš? Ne, ampak so sami ne, celo ne življenje. Zato, ker vse človek na splošno... Bi tebi dali izbiru, da moraš poročiti s... Da, recimo, ne greš ti tega, pa ga poljubiš, če ni nič narobe z njim. Jaz ga pogledam kot umetnost. Aha, kak? Razložim mi. Naprimer, aha, ja, torej za nekaj. Recimo, človeka, ki bi recimo lahko ti ocenil kot zelo grdega, jaz vidim kot nekaj, pač kot to umetnost. To pa res za vsak fetiš. Ampak ne bi imela, aha. Ne bi imela, to sigurno, to sigurno. No. Ampak v redu, lahko pa rečem, da ne bi imela nič z umetnostjo. Kaj pa je bolj pomembno, recimo, če se že moramo odločiti, vides ali osebno, vem, da bomo rekli osebnost, ampak... Ne, če je moški, pa vprečnega videza, ampak ima karizmo, to zmaga, če ti si manekenski tip brez osebnosti vsak dan. Samo dan danes se mi nekako zdi, tako ali tako je dosti takih, ko imajo karizmo, pa vse, pa jih vidiš vsak dan najmanj 10 takih. Težko pa se zbliža z nekom, da lahko najdeš to karizmo, recimo, ne? Ja, ta pravo energijo mora imeti. Ja, samo energija, če ti grdi reče, kaj greš, bi šla ti na kavo naslednji teden, pa se malo spoznaš mojo notranjost, ali pa če ti to reče...
Ma včasih začutiš, ker človek pride zraven, pa že ima to energijo, brez tega, da dopove besedo. Jaz včasih vidim ful lepe ženske, in katera ne pove meni nobene še besede naprej, ne? Ampak ima tako lepo energijo, da ne pogledam niti jo postave. A veš? To je, pa to žensko, ne? To je studija. Tu ne, zato sprašujem ono 20 kil gor, 20 kil gor. Na koncu je vseeno res važno, kako se počutiš, ampak ugotavljam pa, da je res v bistvu tisti skupek. Ne? Kako težko je najti nekoga? Kemija med ljudmi, najčudnejša znanost med vsemi ali ni? Je še kaj bolj čudnega? Ne? Kak mi je bil glih toti najbolj na svetu všeč, ne? In ga potem recimo tudi nikoli ne moreš pozabiti, pa tak. Pa je v bistvu isti, ko jih še enih 15 drugih. Ne? Ah, lepo smo zabluzli, ne? Tako vedno zabluzli, ampak upamo, da smo odgovorili. No, nemo. Ja, nimamo kaj, če konec, ne? No, dobro, da Monika, potem pa moramo se poslovit. Že hote vreč nekaj v glavo. Najlepša hvala, da ste prišli v našo oddajo. Spet je minilo hitro kot zmeraj. Tudi vi uživajte v vikendu in se vidimo ponovno. Čau, čau.